Vsem volivkam in volivcem in nevolivkam in nevolivcem. Moje ime je Blaž Cegnar in bom podal komentar na ponovitev referenduma o drugem tiru, o zakonu o drugem tiru, ki sem se ga danes udeležil in tudi drugič obkrožil proti, ker sem po raziskavah ugotovil, da je to še en lep primer korupcije v naši politiki, ki pa je seveda samo odraz skorumpiranosti nas, državljank in državljanov, ki seveda takšno skorumpirano politiko posledično dopuščamo. In kaj lahko razberemo iz zagnanosti oziroma nezagnanosti volivk in volivcev, da bi izražali svoje mnenje oziroma svojo voljo na podobnih referendumskih odločitvah? Seveda razberemo lahko to, da je večina državljank in državljanov v sebi tako skorumpirana, da jim ni več mar za nič drugega kot samo še za osebno sebično korist. In posledica tega je pač to, da je volilna udeležba zelo nizka. Seveda si pa moramo priznati najprej samo odkrito, kaj je resničen razlog, zakaj nekdo ne gre na volišča. Ampak če te razloge naberemo na kup, v bistvu lahko vidimo, da je samo odkrito večinoma razlog za ignoriranje izražanja svoje volje na referendumih in na volitvah, predvsem to, da sem jaz kot nek človek, na primer, ki se ne udeležuje volitev in referendumov, si v svojem umu nabral številne razloge, zakaj ni potrebe in zakaj ni nobene koristi zame osebno od tega, da bi sploh šel na neke volitve ali referendum. In to so seveda samo neki izgovori, ki si jih namislimo, zato da se bolje počutimo v sebi pri tem, ko zavračamo svojo lastno soodgovornost pri ustvarjanju družbenih odnosov. In posledica tega je to, kar imamo, torej totalno, večinoma, veliko večinoma skorumpirana družba, v kateri je večini ljudem mar samo še za sebične svoje interese. Zdaj pa, da se moramo ob tem vprašati, seveda, ne, kako je prišlo do tega, kako smo dopustili in sprejeli v samem sebi, da smo postali tako apatični, ignorantski in brez vsakršne samodirekcije in volje potem, da bi sploh izražali svojo voljo na volitvah ali referendumih. In seveda vprašati se moramo tudi, kaj je vzrok temu in v bistvu, kaj sploh je samodirekcija, kaj to sploh pomeni. Ker prepričan sem, da večina vas, ki zdaj to posluša in recimo niste šli na volitve, da vas bo večina trdila, da vi imate svojo voljo, svojo samodirekcijo, ampak da ste jo le pač izražili na ta način, da niste šli na volitve, ker ali na referendum, ker ste tudi s tem na nek način pokazali svojo voljo. Oziroma samodirekcija. Če zdaj konkretno pogledamo,
kaj to je samo direkcija. Ne? No, jaz se s tem seveda ne strinjam, da je ne strinjam s trditvijo, da je to, da ne greš na volitve in ne izraži svoje volje na volitvah ali na referendumu, izraz samo direkcije. Če vi trdite nasprotno, je to predvsem zato, ker nismo usklajeni glede definicije tega, kaj to samo direkcija sploh je. Se pa se vprašamo, a je samo direkcija to, da se mi ravnamo po nekih lastnih čustvih in občutkih, po nekih lastnih strahovih, se pravi po tem, kar mi čutimo, kot pravimo, ne? Ali je to samo direkcija? Ali pa je mogoče samo direkcija to, da se ravnamo v skladu z zelo natančnimi načeli, ki si jih mi sami izberemo. To je vprašanje, ki si ga mora zastaviti vsak sam in na njega seveda samo odkrito odgovoriti, da bo prišel do nekega spoznanja o tem, kaj to je samo direkcija. Predlagam pa, da si recimo pomagate s tem, da se najprej vprašate, kakšna načela, po kakšnih načelih vi živite, ampak to na tak način, da ste se v nekem momentu zavedali, da se boste od takrat naprej držali oziroma skušali držati nekega načela, ki je natančno definiran. Lahko se zdaj ta načela, greste pa se jih napišete na papir, pa boste ugotovili, če sploh obstaja kakšno načelo, ki ste si ga sami zadali in po katerem, v skladu s katerim živite. In bo zanimivo že pri tem videti, ne, če boste sploh samo odkrito prišli do nekega načela, ki ste si ga zadali nekoč v preteklosti in po katerem zdaj živite. Če pa najdete kakšna ta načela, po katerih živite in ki ste se jih sami zadali, potem pa lahko preverite, recimo za zadnji teden, ali pa zadnji mesec, ali pa zadnje leto. Recimo, lahko začnete z včerajšnjim dnem ali pa zadnjim tednom in naštejete vse primere, praktične primere, konkretne, v katerih ste se držali tega svojega načela, ki ste se ga sami zadali. Potem, ko naštejete vse te primere, pa še naredite črto in na drugi strani dodate vse primere, kjer si tega načela niste držali, kjer bi se ga lahko v nekem konkretnem momentu, vendar se ga niste iz raznih razlogov. In na tak način, če to naredimo, lahko dobimo neko jasno sliko. Prvič, če sploh živimo po kakšnih načelih, če smo si jih sploh kdaj zadali, ali če se samo obnašamo v skladu z nekimi svojimi občutki, ki jih ne znamo natančno definirati in konkretizirati večinoma. In tako vidimo, ali smo samodirektivni, ali nismo, ali sploh vemo, kaj pomeni samodirekcija, ali ne. In že to bo zelo velik korak proti nekemu samospoznanju o tem, kdo mi smo, in če smo sploh nek človek, ki ima načela ali pač ne. No, pa bom zaenkrat tukaj končal, ker že zelo močno dežuje, čeprav sem pod drevesom. In bom v naslednjem posnetku nadaljeval na temo načel in samo direkcije in kako lahko vzpostavimo samo direkcijo v skladu seveda s določenimi načeli, ki se jih zadamo. In če je to sploh potrebno, a ne, zakaj je to koristno. In bom podal kak svoj praktičen primer, da bo bolj razumljivo. Pa hvala zaenkrat za poslušanje in lep pozdrav.